Cenjene gledalke in gledalci, peta točka sporeda, dirka imenovana Gert November, pokrovitelj dirke, gost Ljubljana, avtoštart za 3 do 14 letne slovenske kasače, zaslužkom do 7000 evrov, dolžina steze 1600 metrov, pogledajmo k udeležencem, štartne pozicije, prva vrsta od znotraj nazven 1 Porsche MP, 2 Melisa, 3 Sanger MS, 4 Bumble Blue HC, 5 Nikole Peški, 6 Jurko in 7 Apollo. V drugi vrsti bosta štartala z štartne pozicije 8 Olgert in štartne pozicije 9, devetica Arrived Dream. Torej, obeta se nam huda konkurenca v tej dirki. Jurko je leto že slavil po lanskoletnih 7 zmagah v izvrstni formi Nikole Peški. Bumble Blue HC letos se prvič predstavlja, Sanger je pokazal svojo kvaliteto in tik pred štartom smo, pete točke sporeda, Bumble Blue HC, ko da bi Fran Čebulj izstrelil tole šestletnico z katapulta na štartu, povedla sta tole dirko, na druge mesti pa že Jurko, tudi odličen štarter in Jurko ne prepušča oziroma Andrej Arnold ni česar na ključju, potem pa seveda v ozadju Nikolaj Peški, številka 7 Apollo s Francem Lovrenčičem, diskvalifikacija. Apollo s Francem Lovrenčičem, diskvalifikacija. V vodstvu pa, ja, tudi Jurko ima nekaj težav, sedaj mi je ušlo, ko sem tole spremljal. V vodstvu je Nikole Peški z Viktorjem Dolinškom, torej domači Sanger na drugi poziciji z Mitjem Slavičem, potem pa že tudi Arrive Dream z Jankom Sagajem drži tretjo pozicijo. Kaj se je zgodilo z Jurkom, kaj se je zgodilo z Bumble Blue HC? Nisem videl, ušlo mi je, morda kasneje, ko bom spremljal posnetek, vendar Bumble Blue HC se še vedno drži tam na četrti poziciji. V vodstvu še zmeraj Nikole Peški z Viktorjem Dolinškom, ki sta nekje 1000 metrov pred ciljem prevzela vodstvo v tele ciljni ravnini. Na drugem mestu pa sedaj vse bližje tudi Sanger MS z Mitjem Slavičem. Drugo mesto v Ljutomeru, na tretje mesto Arrive Dream z Jankom Sagajem, na četrtem mestu Melisa z Jožetom Sagajem mlajšim, zopet je nekdo odpadel, Bumble Blue HC, ne more slediti temu tempu, na tisti peti poziciji je Olgert. Kaj se je zgodilo, da je Jurko odstopil kot favorit v tele dirki, ne vemo, vodstvo še zmeraj Nikolaj Peški, vendar sedaj predih Sangerja, Sanger je vse bliže, ali prevzema vodstvo, vodstvo. Številka 2, Melisa, diskvalifikacija, Melisa, diskvalifikacija, Sanger dobiva tole dirko, Nikole Peški na drugem mestu, Arrive Dream tretji, potem Olgert na četrtem mestu, Porsche MP na petem, Melisa diskvalificirana, prav tako nista končala dirke, ne Jurko, in tudi Bumble Blue HC je nekje zaostal tam pred zavojem.